Lepo pozdravljeni v mestnem kinu Domžale. Na en prvi imeniten dan, namreč 12. november, je Evropski art kino dan. Kar pomeni, da okoli 1000 kinov po celi Evropi danes vrti samo evropske filme. In mi smo se odločili prav zaradi tega pri filmu Poslednji heroj počakati z ekipo na današnji dan. Počakali smo, da se nam ekipa pridruži na posebno priložnost. Poslednji heroj je novi film Žige Virca, premierno je bil predstavljen na Festivalu slovenskega filma septembra v Portorožu. Nastal pa je v enem takem zdaj že preizkušenem tandemu, ki je zelo pogosto gost našega kina zadnje čase, in sicer Žiga Virc in pa Iza Strehar, se pravi. Tudi življenjska partner in pa partnerja v ustvarjanju. Krasi ga pa zelo imenitna igralska zasedba in mislim, da se bo vsaj eden od teh igralcev pridružil tudi danes, in sicer bo to Bine Matoh, mogoče pa še kdo drug. Danes imamo to prednost, da v nedeljah v gledališčih nimajo predstav in mogoče bo kakšen od igralcev vendarle se odločil tudi prideti v Domžale. Zdaj, po sami sliki filma bi lahko sodili Poslednji heroj in tako naprej, da je to partizanski film. Ampak ne pričakovati nekaj iz druge svetovne vojne, film se dogaja v sedanjosti, film je črna komedija, film je tak zelo ironičen pa zelo ciničen in jaz mislim, da je Žiga Virca kar lepo uspelo vse to dobro narediti. Mi imamo mesec november en tak zanimiv mesec. Namreč na sporedu imamo 5 slovenskih filmov, 6, če stajemo še Poslednji heroj, se pravi, vrtimo še 5 Metulja. Zdaj pa iz Lifa pridajo direkt k nam v kino še naslednji slovenski filmi. Imam občutek, da vas moram malo pozoriti, ker že ramo Evropski art kino dan. In sicer pridajo Varuhi formule, ki je sicer srbski film, ampak je nastal v slovenski koprodukciji, režiserja Dragana Bjelogrlića. Potem Niti besede, ki je v bistvu nemški film, ampak režirala ga je pa slovenska režiserka Hanna Slak. Tega zelo toplo priporočam, posnela je velik evropski film. Potem bomo imeli dokumentar Stelo Petre Seliškar, in pa eno prav posebno projekcijo 29. novembra bomo namreč na 70. rojstni dan Vlada Grslina zavrteli še pri film Pojmi pesem, dokumentarec, ki ga je o njem posnel Miran Zupanič. Tako da november je poln slovenskega filma, danes pa evo vam predajamo še ta zadnjega, Poslednji heroj. Želim vam lep pogled, potem pa se nam Žiga, Iza in pa Bine, pa mogoče še kdo, pridružijo tule pred velikim platnom. Fajn projekt se želim. Hvala. Vaši levi predstavljam, se pravi Iza Strehar, slovenska Bine. Bine Matoh, igralec. In pa Žiga Virc, seveda režija in pa so scenarist. Pridruži se nam tudi Primož Pirnat, ki pa je mislil, da je film ob 8 in se pelje iz Ljubljane, tako da bi mogel biti tukaj v doglednem času, če le ni neče na cesti. Iza, uspel mi je. Res je. Nisem, jaz moram priznati, jaz pa Iza imam eno tako stvar, jaz vedno rečem, da je Iza smreka, kar seveda ni. Ne? Pa nisi edini, tako da je vrej. Odlično, tokrat mi je uspelo in odlično, da je tako. Jaz bi pa v bistvu zdaj najprej gospod Bine to predal. Kaj pa? Mikrofon. Zakaj? Ker jaz vas po mojem, pa sem mogoče premrt za to, še nisem videl v filmu. Ali pa se tega nisem spomnil. In moram priznati, da tudi, ko sem gledal tale film prvič, ne, pa sem pomislil, pa kdo igra tega lika? Ne, mene pa ta obraz nekam, jaz nisem več pogledal, kdo so igralci. Jaz sem še film samo gledal. Ne. Ja. In ko pa pa, Bine Matoh, seveda, ne? Ja, mogoče ste res premlad. Jaz sem delal
precej dost partizanskih filmov, pa izpodletelih nadaljevank partizanskih. Prvič tukaj, da se nismo zares streljali. V tistih davnih časih, to so bila 80-ta leta, se pravi, to je že več kot 40 let, smo bili mladi, pa smo kar dost delali teh partizanarc, ne. Zares se je morali delati. Tukaj sem pa, ko sem prebral scenarij, sem rekel, super, super, prvič bom delal partizanski, ne bo partizanski, ampak za hec, ne? Ja, ne bo bolj, ja, režimski, ne, tako rekoč. Režimski, ja. Moram reči, da me je pritegnil scenarij zelo in tudi potem, ko je prišel Žiga, me je obiskal v Novi Gorici, me je kontaktiral, je rekel, če bi delal, sem rekel, zakaj pa ne, ne? Ker 10 let sem že v penziji, pa te redko povabijo kam, ne? To je tudi res. Tako da sem pristal in sem prav z veseljem delal. Ja. Odlično. Pa je ostal kaj tega gušta, se pravi, kaj ste omenili, da ste bili v njih partizanskih filmih, je te, kaj tega gušta ostal za ta film, recimo? Ne. Tega zaresnega, uno, da je res. Te smo delali pa tako. Bili smo, kaj jaz vem, če se spomnim, Dražgoške bitke. Jaz sem bil politkomisar in sem nosil na torbico, noter je bil pa liter šnopca, za vsak slučaj, za igralce, za kolege. Pa so mi začeli govoriti, da sem nalit komisar. Tako smo delali, no, vse, vse zadnje. Nekaj pa moš početi v življenju. Skratka, jaz sem tudi vesel, da ste se vrnili nazaj na filmsko platno. Ja. Tukaj na tem odru smo svečano gledali, seveda v gledaliških predstavah, gledališče iz Nove Gorice, kjer ste bili dolgo leta prvak. In smo navajeni, ne vem, Kantorjev in ostalih vlog, ne, se pravi, velikih vlog. Ja, ja. Kako je bilo pa skočiti v hlače in ga tazga, kar po domače rekel, tečenega starega partizana? Ne vem, jaz sem vas, malo sem bil skrbeh, kako bom igral starca, ne? Ja, paste, človek je v duši mlad, ne glede, da se telo stara. Si mlad, imaš občutek, da si mlad, imam prav ali ne? Potem sem dobil pa še dodatno priznanje, ko me je maskirala maskerka Lea Bratušek. Sem rekel, pa zakaj mi mažeš noge, si sem star, si imam star, ne? Nekaj je rekla, ki bi ti vedel, kako imaš mladostne noge. No, na tist trenutek mi je ego spet zrastil. Žiga, mogoče bi se vprašanje zate. Vi ne bi dobro navezal partizanske filme, a si ga zato zbral za vlogo? Ker si se spomnil unih filmov, ali si tudi ti premlad, da bi videl, kaj je včasih v kino? Najprej dobro večer vsem, ful lepo hvala, ste prišli, pa tudi hvala kino Domžale za povabilo sem. Zdaj, načeloma, tudi če si imel, da gledaš imel stare filme, ne, to ni neka tehnična omejitev, res pa je, da jaz se v bistvu binete najbolj spomnim iz filmu Moj ata socialistični kulak, ki je igral, ti si igral Udbovca, ja. Udbovca si igral. In mi smo zares, se pravi, kratek odgovor je ne, se pravi, tudi ko se piše scenarij oziroma pripravlja film, načeloma nimamo v mislih že konkretnih igralcev, če zaradi nekega razvoja scenarija. Potem smo pa kar nekaj časa iskali, kdo bi bil res dober John.
V bistvu tole, ker bi najprej omenil, da nas je povabil v Novo Gorico, ne? To bi se zgledalo tako, da smo šli mi v teater, teater Nova Gorica, ki pač sem tam skupila en prostor za sestanek. Ampak ko smo mi prišli, ne, tako Bine odpre vrata, pa nas sem takole primeril vse, aha, Verc, aha, Fabris, aha, Schmidt, vse je pogledal na internetu, vse je vedel, da kdo bi smo takole, takole smo radili lehni, jaz sem tam vedel, da to če zdaj roka, roka, super je, to je to. Evo, vi ne bilo to pravo, ne? Mislim se, bosmo nekaj casting, vse, ampak to je bilo skoraj sekundarno, ne? Tako da... feeling je to evo to pravo, ne? Kako je bilo pa zadnje snemanje? Ok, včasih so bili seveda budžeti za zgodovinske bitke nekoli kaj drugačne, kot so danes. Ker je bil pač interes za to, ne? Ampak vi ste kljub vsemu posneli, sicer se dogajajo v sedanjosti, ampak ste posneli zgodovinsko bitko, ne? Kakšne zaloga je to, zate kot režiser in pa v bistvu za celo ekipo, ne? Ker to ni enostavna stvar v končni fazi. Ja, seveda, to je taka koreografija. Seveda koreografija je, mislim, v bistvu nekaj če težko opisala, pa to še najbližje kakšna baletna koreografija, sem da ljudje laufajo, pa se streljajo, pa vse mora biti na svojem mestu, pa eksplozije, pa še varno zdravo, ne? Tako da je ful nekih faktorov, ki mora v bistvu funkcionirati. Seveda, iza tega je pa, da mi povemo to, kar smo pač želeli smo s njim povedati, ne? Zdaj seveda ogromno, oziroma tako rekel, ta film je skeletno, seveda ogrodje, oziroma skelet je itak družinska drama tri generacije, ki bi se, če bi imel scenarij drugače napisala, zgodil tudi v tej hiši. Pa v bistvu sem v hiši vse zgodil. Samo v bistvu fizično neka reinterpretacija vsega, kar se dogaja, se pravi, če John živi v nekem preteklem stoletju, v času druge svetovne, ne, smo se mi odločili to dejansko pokazati. Ne. Se pravi, da ti vidiš v bistvu nek vizualni način, kaj tam zadej sploh je iza teh likov. Tako da temu je to namenjeno, seveda snemanje takih prizorov je vedno kompleksna stvar. Početi so taki mehni, mislim, to je še kar čudež, kar je rata. Ne. Tukaj je bil naš pirotehnik Jernij Brajer, Capo di Banda. Ne. To so ljudje, s katerimi vedno rad delam in sodelujem, ker so to pa zahtevni prizori, kjer je treba skrbeti za varnost. Ne. Sej, v končni fazi vsi igralci ste imeli vsaj tisti, ki so rokovali z orožjem, orožne vaje tudi, ne. Tako da smo šli v kamnik tam, pa sem malo streljal, da se je pač poskrbel za varnost. Tako da ja, ne vem, itak je, ne vem, še kar gož dela take prizore, se prejšnje, če novinar večera Matic Majcen, da se prišel, pa dej, ti možeš še v Hollywood delati, ne, to je to. In pa v Kamnik vedno po opremo iz druge svetovne vojne. Ni važno, kjer film iz druge svetovne vojne se snema, vedno Kamničani poskrbijo za to. Nujno, ne? Iza, zdaj pa mogoče še tebi. Ideja za film. Ok, Partizanšne se lotevamo, vse veš, na tisoč in en način, tako ali drugač. Ti si naredil en tak lušten twist na to družinsko zgodbo in nas na koncu kljub vsem postili na takem manjšim cliffhangerjem, ampak iz kje ideje, iz kje predpostavka, da je zgodba taka, kot je in da se na tak način zaplete in se v bistvu sploh ne razplete, ne? Ja, v bistvu, da je sama ideja, mislim, Žiga me je, mislim, Žiga tam so v bistvu takrat neko drugo stvar pisala, ki še ni realizirana, upam, da bo enkrat, ampak je pol Žiga se odločil, da je zdaj točka, kjer bo on svoj trst je naš imel pa tudi v celo večerni verziji. Tako da je v bistvu bil to štart. Zdaj Žige tu pač dogajajo te vitke, meni pa pač dogaja drama, ne. Tako da smo potem to bolj, smo oženili, ja. Tako da, tudi, ja, to, da se pač odpravijo na bojišče, da vidi, pač pride toliko do te točke besa, da se ona odloži, pa ona izdajalka družine in bo ona Nemka, pa pol te žila fotru na ostreline, tako da ti ta drama bila. Meni v bistvu ja bitke pisati, mislim, jaz, mislim, ful mi je všeč ta bitka, ko jo gledam, sam tvoj najbolj dolg čas pisati, to je bilo res, ok, laufajo levo, laufajo desno, bam, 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 en pade, tudi res grozen pisati in sem tudi pisala, mislim, verjela sem, da dobro zgleda, sam pisati to pa ni, drama je ful bolj zabavno. To mora Žiga narediti pa, ne? Seveda, sam pač ni pa zabavno pisati. Da, ja, ne vem, ja, bila je ta, kot je Žiga rekel, želja, da je to nek prikaz medgeneracijskega spora, ki neka ta neka implozija notranjih čustev,
eksplodira dobesedno na bojišču. No. To je ta osnovna ideja bila. A si imela kakšen tak, recimo, realni primer, s katerim si recimo lahko rekla, evo, zdaj bom pa se tukaj malo ukradla, recimo, kakšen tak ciničen, kakšnega starega, tečnega partizana. Evo, še Primož Pivec nam je pridružil. Pa ja, se filmari smo itak mankovinari, ki vse ukrademo, tako da ja, pač moja familija se vrča zabava, tako da zdravo od mene se ne smije pogovarjati o čemarkoli, da nam to slučajno pristalo v scenariju, ne. Tako da si hodeš čez življenje in pač pobiraš drobce, vidiš profile ljudi, si malo zapomneš, kaj bi bilo zanimivo za film, da kdaj porabiš, tako da ja, no, nič ni po točno določeni stvari inspirirano, je pa pač nek kolaž vtisov izlajzano. Ful se bi vesel, da niste zraven dal še te druge strani, ne? Vojni, da nisi šla po tej pot, ampak da ste ostali inseciran in obračal partizani se. Ja, to sva se Žiga tomu odločala, kaj delati sam. Dejstvo je, da smo pošli na arhetip, imaš Nemce in imaš partizane, ne? Ker to je razumljivo komor koliko gleda, to je tudi Slovencem razumljivo. Zdaj, če greš ti secirati, kaj je dejansko bilo med drugo svetovno vojno na naših tleh, mislim, to niti sam domobranci niso dost, ne, imaš pol še svašta, ne, tako da ja, smo se odločili, da pač ta nek arhetip dobrega in zla, čeprav pač to zlo v podobi Nemcev, mislim, pač niso zlo, ne, pa še Grki so v resnici v filmu, ne, tako da smo pač pustili preprosto, ker če bi šli res secirati drugo svetovno vojno, ma ne vem, ne vem, koliko film traja predolgo bilo. Zdaj, jaz vem, da ste se ful potrudili z bitkem vsem, ampak meni osebno je najbolj zacrknem tu na scena, ko špela Rozin pač reče, ne, ne bom umrla. Ne grem se. Kdo se je to spomnil? Ja, ona. Špela Rozin. Ne, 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 ona je pa... Tako je pač rekla, mi smo bili drugaci mene. Pa je pač ono tako rekla, pa smo to posmeli, ne? Pa smo pač mogli mi improvizirati, ja, pa da je že v gripa to. Ona je pač rekla, da ne bo umrla. Že najprej je imela v bistvu težave s tem, da je v Nemko oblečena, ne? Pa še to v bistvu, ja, ni hotla umreti, ja. Odlično. Mislim tak, da ve zakaj. Ne, Primož, kot obdrži. Evo, zadnji si prišel za to, zadnji ne biš tudi vprašanje, pravzaprav, ampak čestitke, tvoja prva glavna vloga, pravzaprav. V bistvu je taka prav prava, prava, ja, taka... Zadnje bih iza me prvi pozorili, so blevaje v Bemu, to da pevca, ampak tam ste bili štirje, ne? Ja, smo bili štirje, kakor, ja. Tukaj si pa z Binetom, pravzaprav, na nek način delita. Tako, ja, pa zelo, ja. Mislim, saj tudi tle smo tako, na se več, v bistvu, no. V ene par kratkih filmih smo te že videli. Cimo Tomel si mi zdel tako zelo fini, ko si bil čist sam in skoraj ves čas na ušoto noter. Kako je bilo tukaj prevzeti v bistvu težo glavne vloge? Ma dobro, mislim, tako kot vse drugo delaš v bistvu, itak delaš isto, ne. S tem, da mogoče sem se jaz malo preveč to dal nekam v glavo, da je to kao zdaj prva, pa to, pa da sem imel pol mogoče, da sem mogoče malo tako bil kdaj malo nesproščen ali pa tako, da mogoče, ne. Ampak ne, drugače pa itak smo super delali, ne, že vaje so bile super, že brale pa vse, ekipa je bila fantastična, res. To se je pol videlo na zadnjem žuru, ki smo ga imeli, ki smo se imeli res dober. Res, krasna ekipa, no, Žiga itak vsi pa to, no, tako da, v bistvu užitek, no, užitek, res. Pod vprašanjem, zadnji žur je bil kar v kamnolomu, ali je bilo kje? Ne, na nekem, ne, tam zraven nekih športnih igrišč, ne vem. Tema je bila pa, ne vem. Polcavi so bili tudi vse, pa. Povej, kako je, okej, zelo, če kaj v Sloveniji običajno nimamo filmov, ki bi bili smešni, ki bi igrali na humor. Kako je bilo delati z
humorjem? To je mogoče vprašanje in za te, in za... V bistvu pravzaprav za vse štiri, ne? Kako to dati ven, da na koncu na platno izpadi, da se publika dejansko zasmeji, se pravi, da pride do unga učinka, veš, od scenarija, ko se Iza pač skuša spomniti film, ne, v resnici. Skupaj z Žigetom. Tako, skupaj z Žigetom, ne, pa do vas, ko morate to odigrati, ne. V teatru ti vidiš, ne, imaš zelo hiter, ne, tisti odziv, ne. Pri filmu pa pravzaprav ne veš, ne. Veš, kaj zaupati moš v bistvu, ne, in Žiga ima, se mi zdi, res dober feeling, no, za humor. V bistvu je bilo pa itak, pa je, tak je bilo to, da ne igrati tega humorja, ne igrajo v bistvu za res, v bistvu to, kar se dogaja in bo to že samo po sebi smešno. Ne. Vse doskrat nas je pol zanesel, pa tako, veš, da hočeš nekaj, pa nekaj duhovičiš, pa to. Pa je pol Žiga to lepo porezal, pa to že navaja v bistvu. Ne. Tako da se mi zdi, da je bilo, ja, tako. Ja, ker na filmu si tega, ja, si ne moš prvoščati v teatru, ne, na deseti. Ponovitvi si že lahko igralci malo prvošte, ne? Ja, pa mogoče malo predstavo vzamete za svojo, ne? Ja. Če le nekakšen bitot avtor, ki hotne ponovitve, pa pol zelo z sokoljim očesom opazuje in žuga, ne? Ja. Ampak na filmu pa to pač žal ne gre. Ampak mogoče še ostali povejte, kako je to delo s humorjem, ker jaz sem vesel, da je en tak slovenski film, da se res lahko zabavaš, ne? Ampak sej, že Prasica je bila taka, ne? Na nek način, na drug, čist na drugo vižno, ampak spet, ful me veseli, da je en film, kjer lahko rečeš, da pa sproščeno gledam, sicer lahko nekaj več od njega odnesem, če gledam te družinske odnose in pa zgodovinski kontekst, ampak je pa fundamentalno pa smešen. Ja, zdaj tukaj treba povedati eno stvar, da tudi komedija, pa komedija v filmu Malak, zelo širok pomen. Tukaj ni bil cilj, tako na začetku, za mora biti pa ta film smešen, ne. Sploh ne, zato ker to je po mojem bolj domena, kaj pa vem, mogoče bolj pop vsebin, ki pač želijo, da se na koncu gledalci smejejo, kot je to nek ultimativni cilj smeh. Ne? Mislim, da tega nismo imeli. Kar je bil v bistvu premislek, je bil to, da naš odnos in kratki do popretekle zgodovine in odnos iznotraj kakšnih takih disfunkcionalnih družin so v bistvu absurdne. In ta absurd je bilo nekaj, kar je bilo vse čas v ozadju, ko se je pisal scenarij. In ta absurd potem rezultira v situacijah, ki so v bistvu absurdne in s tem komične. In potem smešne in potem se ljudje še smejo zraven. Ne, upam, da ste se kaj smejali, da smo v paniki, kako je bilo smešno, bolj si ne smejali. Ampak načeloma je ta nek premislek bil zadje. Ne. Tako da, tako je Primzi rekel, to osnovna premisa, ko se gre delati prizore, sploh ni, zdaj pa to mora biti smešno. Bo glih ponder, sem rekel tako na začetku, mi ne delamo komedije, pika, case closed. Ne? In delamo v bistvu dramo, ampak ker so pa dramske situacije absurdne, nastanejo pa smešne, ne? Ker se v bistvu gledalci je to tako smešno, šele če liki res verjamejo, da to, kar počnejo. Ker če Franceto res, to je res nekaj blazno zakorenjenega, ta nepotrditev, ki mu je, oziroma potrditev, ki je očemu nikoli ni dal. In to v bistvu iz tega potem izhaja, da so situacije smešne. So, da vsake toki potem pa sem še malo fino in daš nek svoj, da prav timing, da pa izpadajo smešne. Samo v resnici so porodine dost bolj kompleksne in v resnici tudi dost tragične. Ja, Žiga je povedal to, kar sem jaz hotel. Humor je namreč zelo težko igrati. Da ne malo, zelo malo manjka, da ne zdrsiš v burko, v nesmešno situacijo, kjer je gledalcev mučno, ko te gleda. Videl sem kar nekaj takih filmov, komičnih v narekovajih, pa sem ugasnil televizor. To trdim že skozi, ne, da se mora igrati zares, ne, komedijo, zares. Šele potem gledalec ugotovi in reče, da je ga budala, ne, da se ne smeje. Ja, drugač pa bi jaz zelo malo lahko govoril o komediji, ker sem zelo malo igral komedije. Ne. V glavnem sem igral drame, glavne vloge v dramah. In to mi je manjkalo v karieri. Sem si zaželil včasih, pa so mi pa dali tam enega, ne vem, Goldoni ali pa
Jaz sem hotel pa sodobno komedijo. Mm-hmm. Vse sem igral tudi Novjetnik druge avenije, ne? To je bila Neil Simon, je bila komedija, ampak smo igrali pa zares. Je bilo, in je bila super, no. Ne vem, če smo tle gostovali, ne spomnim se. Ne. Pri nas je zelo pogosto problem, da ne gre na Ugo. Ja. Manjši kot na Ugoriški. Ja. Posebej v tistih kletkih. Tako da, no, jaz vam sicer obožujem komedije, predvsem humor Monty Pythona, recimo. Mm. Ne, to mi manjka večkrat. Pa žena noče gledati. Noče gledati z mano. Pa pogledam sam. No, tako, toliko. Jaz sem citiral vašega dolgoletnega igralskega kolega Iztoka Mlakarja, ki je vedno rekel, komedija je zelo resna stvar. Seveda. Tako. Ja, se, kar so povedali kolegi, ampak ja, kot so prej rekla, se je scenarij sestavljal iz nekih življenjskih situacij, ne, se tudi to, ko se uprizarja bitke, to pač obstaja kulturno društvo Triglav, ki uprizarja bitke, medije sva tudi, sva šla za raziskavo, se družiti z njimi, tudi pač v bistvu žive selane te mlade partizanke, v bistvu bil inspiriran, ko smo neko mlado bebo spoznala, ki je pač videla, enkrat pelala svojo mamo, da se je igrala bitko in pa ona ugotovila, da je zabavno in še ona delala to tako. ja, je pa, mislim, nek, ne vem, ja, tako, kaj je komedija, je v bistvu pol vprašanje, nek, so žige tam malo nek podoben smisel za humor, ko so pol tudi ta nek tip humora, ki je prišel ven, probala ujeti, oziroma, ja, bolj absurdnost, ne, sej niso, mislim, drugače bi pisala, če bi rekla, dajmo delati komedijo, ker pa pač imaš bolj matematično postavljene punchline, pa daj se človek lahko smeji, ne. Tukaj se pa tudi dogaja nam pri tem filmu, da se ena publika smeji en šali, druga publika se smeji drugi šali, pa mi ljudje rečejo, ko grejo drugič gledati, joj, sem se spet ful smejal, sam čist na drugih mestih, ka prvič, da, ja. Tudi film ni nikoli čist isti, ne, ko ga gledaš v malo čepotazno. Zdaj pa čas, da mogoče naši publiki prepustimo možnost za kakšno vprašanje vprašati, tako da kar pogumno. Zvolite. Zaščito za ušesa ste imeli, ne, ti streljali. Ja, niti ne, no. A ne? Ne. No, meni ni hot nosi. Pokar je, počnoj pokar, ne. Nekaj celo tam, ko en na kolenih, kleči, ne, ja, ja. Pol Nemcu streli čisto zravn glave. Ja, sad ta čisto vidu, on odpre tako usta, ne. Prav odpre usta, ker če odpreš usta, je pol, te ne zaboli tok, ne. Ampak je bilo v eni bitki, ja, ker je tako isto puška bila en meter od mene, pa mi je tako en dan piskal, pa še. Je bilo kar tok, mislim, te puške recimo najbolj počel, to je ful zanimivo, ne. To je nič, te, ki so... Te so na izi, ali pa ta mašinca, ne, to je na izi. Puška pa močno hoče. Tukaj fajn, če imaš kakšne konkretne izkušnje z kakšnih metal koncertov ali pa hardcore. Ja, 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 ja. To je že notne, v bistvu. Eno vprašanje smo na teme. Ja, malo več ne eno. Najprej eno potrebno, ne, ko si govoril o tem filmu tri generacije, ne, tudi na epizodu in tri generacije, meni pošeč tisti prizor, v bistvu pokaža četrta generacijo, ki je ona v vodi s puškom dela selfie, ne? Ki je v bistvu četrta generacija, pa se čisto oddaljena v bistvu do vsega tega dogajanja, ki je ne zanima, ki je pasivna in tako nekako. Tako da ta detalj mi je bil čisto pošeč. To pažno je tvoje, ne? Imam pa dve vprašanje. Jaz veliko smo govorili, oziroma veliko smo menili kot partizanski film, ne? Zdaj tega ne vem kot partizanski film, ampak v bistvu kot nekakšna družinska drama. In me zanima, kaj je bila prej to družinska drama, ko se potem v zadnjem partizansko dodalo, ali je bilo v bistvu nadgradna nekakšna, čeprav ne vem, nadgradna Trst je naša, ne? Sem rekel, ok, da dajmo Trst v našo družinsko dramo. To je eno, pa zastavljamo kar še naslednje, ne? Je pa v bistvu Trst je naš, ne, je takrat povzročen, recimo, te manjši diplomatski škandal, ne. Tukaj se mi zdi, ste bolj previdno pristopili k tej temi. Ali to namenoma, ali to bolj skušnje, da vas sem rekel, ok. Hvala za vprašanje. Zdaj, bom jaz govoril na to vprašanje, potem pa jih si predam za prvo
Ampak, mogoče se želiš na neki točki profilirati kot avtor, ki ni znan po filmu, sem zato, ker naredil nek škandal, neke politične pomožnosti, ne. Tako da, to je mogoče odgovor na to vprašanje, vsem, da je film o nečem drugem, ne. Ker Trst je naš bil vse nekaj taka, skoraj taka eksperimentalna stvar, ki je pač takrat uspela, ampak zelo težko je vsakeč znova igrati na neko karto, neke politične nekorektnosti, ker ste ti tola tudi malo vrne kot bumerang, čisto po nepotrebi. Tako da ni bil to niti namen, da bi neki blazno izzival s tem filmom. Ne. Kaži, tako je ogromno nekih tematik notr, ki bi mogoče marsikoga malo zabolela. In se to pakira potem v neko, kaj pa vem, neko tako malo, ne vem, neko napol izkoriščevalski moment, potem najdete za marketing brezplačen, včasih malo, malo zelo škodljivo. No. Trst je naši golušnik, je bil kratki film, malo bil tak, tak študentski film je pokaj študentov in ti pripada marsikaj, ne se. Nariš polovo film, ja, da bez nekaj študent, nariš slaba, ja, študent je, tako mislim. Imaš ta nekaj kar diploma še, ne, potem pa vsem boš malo, hoče bolj s premislekom delati. Ker tudi recimo, meni je tudi zanimivo, glede prej, ker sem malo razmišljal, ko sem se pogovarjal o humorju v tem filmu, ne. Zakaj tudi ljudje se na različnih koncih in krajih tega filma smejijo, ne, ker humor, oziroma smeh, je tudi lahko obrambni mehanizem, ne. Včasih se mi blazno smejimo situacije, ki so obstu najbolj grozne. Ne? Mislim, da sem bil tam, smo bili v kino dvoru in običajen prizor, ki je mi glavo razstrelijo, ne sem umrl od smeha. Ne? In zdaj, zato razmišljal, koliko je to enih mehanizmov notr, ki pač na tak način funkcionirajo in do neke točke se s tem želiš igrati pri gledalci, do neke točke dalje pa mogoče ne. Ne? Ker sej, ne bi sem tar ste našli, da sem prej izkušnil tudi filma Houston imamo problem, ki bo pa igrano dokumentarni film v jugoslovanskem vesolskem programu, ki smo pa itak naredili en konstrukt, kjer so morali vsi ugotavljati, ne, in v Švici, na Cerih, v Ciriškem filmskem festivalu je ena gospa prav po 20 minutah pogovora, ki je poštekala, ko je ona vse izgledala, ne, vzela mikrofon, je rekla, ampak vi ste se igrali z našimi emocijami, jaz grem ven iz dvorane, tako da evo, in zdaj, če še en pripomba, se pravi, tokrat nemško veleposlaništvo ni stopil stik za produkcijsko hišo in protestiralo, zakaj moramo biti vedno Nemci tisti, ki delamo invazije, pa čeprav je to shopping center? Ja, ne. Tokrat ne, ne moramo vse veleposlaništvo razhoditi, smo zdaj še nekaj vizu, kaj to biti. Ja, spravo, vprašanje se bolj prej partizanščine, pa družinska drama, pa zdaj tako, mislim, zmeri bila ideja, v bistvu delati inspirirano po Trst je naš sam, ni bila prvotna ideja, da se pa proba to zgodbo in te like razširiti na celo večerno verzijo, ampak preprosto vzeti, ja, tega človeka, ta profil, ki je obseden z drugo svetovno vojno, tako da v bistvu je, ima dosti roko v roki pa šlo, no, je bila partizanščina, sam je tako zraven prišla družinska drama, sam da prvotno v bistvu John ni bil živ, pa je bila njegova dementna mama živa, ki je pol razkrila družinsko skrivnost, pa v bistvu je pol časa tudi zaplet, da pač se Francel ločuje in zaradi tega se pač igra bitke, ker ne prenese ločitve, tako da pol sva spinala, kjere drame družinske nazore zanimajo in na koncu sva pač obdržala to, tako da v bistvu a dosti je šlo z roko v roki, se mi zdi tudi zaradi tega, ker zmeri ta različen pogled na drugo svetovno vojno tekom generacij. Enim je full fine, eni pač radi sam pozabili in ne, je to v bistvu zanimalo. Tako neka mlajša generacija in starejša kar ena, mislim, niso vsi paniki iste generacije, isti, ne bote to mislim, ampak kako ja, bi nekdo rad šel naprej z lajfom, enega pa pominja, ja sam je drugo svetovno vojno. Ne, imamo tudi mi svoje probleme, ne. Pa še kakšno vprašanje? Ne, okej, počas bom zaključen, ampak mene zanima, jaz nekako nisem uspel ugotoviti, kje ste celo stvar snemali. Ali bilaš Kofja Loka, ali se totalno motam, pa skombinirano še z 1500 drugimi stvarmi? Ja, moja filmska magija je kot običajno, ne, svoje kot scenarij napisan se vedno gleda, kako to posneti za tisti budžet, ki ga pač imamo na voljo, ne. Drugim besedami, da gre čim več denarja pred kamero, ne za kamero, ne gre za spanja ekipe, pa stvari, ki ne vidite v filmu, ne.
Tako da smo se potem odločili, da bomo probali snemati tako res v Radio Max, 25-20 minut iz Ljubljane, kar je pomenil, da je ta lokacija, ta v vodi, ne, ta glavna tema je piknik, ki je v bistvu kamnolom pri Grosuplju, iz avtoceste, ga dolj vidite, ki ima tako jezerce, potem smo tudi lahko plavali malo med pauzo, se je bilo res vroče ful. Prinzi je moral masko sušiti. Masko, predvsem pa je v največji vročini sred poletja moral biti v volnenih partizanskih uniformah. Tako da... E, gledajte, zdaj si videl, kako je to bilo, ne? Ja, več. Drugače pa Škofja Loka, tam smo tudi nekaj ribe odzadu risali, pa, pa še nek par mikrolokacij, ki smo išli posneti z manjšo ekipo, nekje Soče, nekje Bolce, nekje še Pogleda na Julice, tako, tam nekje pa Gozdo Martuljko, ampak to so te neke mikrolokacije, vse ostalo je pa Škofja Loka, Presupra in tako naprej. Klet je pa v Kamniku. Kako? Klet je pa v Kamniku, ne? Evo, skoraj lokalen figa, mislim, da to reče. Primož, zdaj, ki si prišel na gušt, jaz sem se ravno spomnil, ne? Pred par tedni smo te gledali v Perotu pravzaprav, ne? Ampak jaz sem tam gledal Perota Mosevskega, ne tebe. Tam je bila skoraj glavna vloga pravzaprav, ampak zdaj, ki si prišel na gušt, te še vleče, recimo, da bi prišel kakšen režiser, da bi še nosil kakšen. Ja, pa se to je vedno, ja, te vleče, ja, se. Mislim, če bi ne narediš, ne. Če pa ne prije, pa ne. Mislim, vesele pa imam še, absolutno. To je lepo, to je lepo. Bine je pa ravno prišel na veselje, prav zdaj, nazaj, za film. Tako da mogoče še za Bine, da zaključa. Kaj pa? Film še. Ha? Film še, mogoče kdaj? Če je kdo potrkal. Drugač pa jaz se ne silim. Sem kol nisem. Jaz imam vred svoj mir. Ker to me bolj malo znemiri, ne? Moram se tekst na pamet učiti. Moram hoditi na vaje, moram hoditi snemati. To je malo. Jaz sem po naravi lenuh. Ampak česar kol sem se lotil, sem naredil, ne, mislim, to pa. Bomo videli, ne, kaj pa vemo, se smo šele 80 skor, ne. Skratka, mi vsi skupaj držimo pesti. Zdaj pa tradicionalno vprašanje za zaključek, ki pa od Žigeta pa Mize. What's next? Ja. Si za običajno več izda kot Žiga. Žiga je Gorski most. Ja, sem že znana po tem, ono, delati. Ne. Okay. A ne, v bistvu, zdaj smo bili z Žiga režiru, jaz sem pisala, smo v bistvu kratki igrani film snemali z romsko skupnostjo v Zagrebu, v bistvu igrani projekt. RTV serijo snemamo, Nemoč v sili, trenutno naslov, bom videl, kaj bo naslov, snemamo pomadi. Pomamo pa še par stvari v razvoju, smo tako z Žigetom v razvoju kot z Tijano, s kjero smo prasico delali, pa v bistvu še s Hajdi, s kjero sem z Bučarske sanje delala. Veliko sem bila zadnjem letu tukaj, poznaš vse projekte, tako da to bo Žiga še dodal. Delamo zdaj še en dokumentarni film za RTV Slovenija, Vzponjo vzgoj mladih, tako da malo razvejeno tematiko. Potem bomo delali decembra še eno dokumentarno serijo o legendarnih slovenskih igralkah. Tako da potem zamenila spomladna naščalka še igralna televizijska serija. Pa razvijamo seveda nove filme, nov celo večerec in tako naprej. Tako, velikrat smo tukaj prvati, kaj je super. Večkrat, kaj ste boljše, tako bom rekel, ne. Tako da, evo, mi se vas vedno veselimo. Hvala, kaj ste prišli, hvala, kaj ste prišli v Domžale, hvala za film, prav vsakom posebej. Jaz predlagam, da preden se ven odpravimo, pa na kakšen kozarček in tako naprej, pa da lahko ekipo še pocukate za rokav, pa jih mogoče vprašate kaj, kar se v javnosti niste upali, bi predlagal še en lep aplavz za naše gosti.
Ne, se jaz vem, da preveč je odpletno. Pa se je šlo nekako pano.